bregovi voda v Sloveniji morajo ostati nepozidani. In zakon, ki se zdaj predlaga in ki mu nasprotujejo, omogoča pozidavo teh bregov s tako imenovanimi objekti v javni rabi. Ampak tukaj je pravzaprav glavni problem. Ti objekti v javni rabi niso pretežno to, kar nam predstavlja minister, torej otroška igrišča ali pa sprehajalne steze. Objekti v javni rabi pravzaprav niso javni objekti. To so lahko zasebni hoteli, to so lahko zasebne gostilne, to so lahko zasebne plaže, terase in tako naprej. Skratka, privatni objekti, ki bodo ljudem zaprli dostop do vode. Poleg tega je pa še zelo pomembno, da so obalni pasovi in obalna voda izredno občutljiva okoljska področja. In vsaka pozidava teh področij pravzaprav poseže v vodni krog. In s tem, ko poseže v vodni krog, škoduje ekosistemu in lahko škoduje tudi dejansko pitni vodi, za katero se vsi tako prizadevamo. Tako da ta zakon je sprejet bil popolnoma ob ignoranci strokovne javnosti, kot da strokovne javnosti sploh ni bilo, tako da se v bistvu sprašujemo, kakšni interesi pa so vodili pisce tega zakona, če so že v izhodišču netransparentno izključili pravzaprav strokovno javnost in javnost nasploh. Včasih govorijo, da so to razvojni interesi, ampak mislim, to so tako imenovani razvojni interesi, ki so izredno kratkoročni. Tisto, kar pa moramo mi na drugi strani videti, so pa interesi prostora, interesi okolja, interesi ohranjanja narave, ki so pa dolgoročni in ki bodo z nami še dolgo časa. Zato lahko vidimo tudi, da so se tako vključili v to kampanjo pravzaprav mladi. Mladi, ki so pač videli, da gre za nekaj skupnega, kar je treba ubraniti in ohraniti pred nekim potencialnim grabežem, omejitvijo, prisvojitvijo, kar pač mora ostati javno, naše in skupno. To je voda,